Ta veseli dan kulture vsako leto obeležujemo 3. decembra, ko se spominjamo rojstva slovenskega pesnika Franceta Prešerna. Je dan, ko kulturne ustanove v Sloveniji brezplačno odprejo svoja vrata, kar je v Laškem storil tudi kulturni center, kjer tokrat sicer nismo prisluhnili Prešernovi poeziji, ampak skladbam skladatelja Radovana Gobca, ki je del življenja preživel tudi v Laškem. Koncert je bil pobuda Ivana Medveda, da se ob 20. obletnici smrti slovenskega skladatelja spominskim koncertom poklonimo njegovemu delu. To ni bilo naključno. Vsi zbori so na letošnjih območnih srečanjih pripravili eno njegovo Radovanovo pesem. In potem je Mitja iz vseh teh slišanih izbral tale nocojšnji program. Gobčeva dela so predstavili otroški, moški, ženski in mešani pevski zbori iz upravne enote Laško, skozi skladateljevo življenje in delo pa nas je zgodbami in predvsem z anekdotami popeljal njegov sin Mitja Gobec. Sem poskušal z anekdotami popestriti, ker pač oče je bil takšen, ne, da je imel zlo, da je družbo gor držal, da je znal biti tudi seveda zelo šaljiv. Ja. Radovan Gobec je uglasbil preko 1000 pesmi, večino za različne pevske zbore. Zadnjo komponirano skladbo pa je napisal februarja leta 1994. Takrat je uglasbil besede Jožeta Plečnika. Minljiv si, le tvoja dela so tvoj spomin. Ja, zadnja pesem je gotovo sporočilna, zato je tudi izbral ta tekst, mislil je seveda nase. Kompozicijski stavek v tej zadnji skladbi je zelo premišljen, bom rekel, tudi zelo drugačen kot njegove prejšnje skladbe in pravzaprav ni bila toliko namenjena neke popularni, neke zunanjosti, kot je on delal za zbore zelo na široke množice, ampak je bolj ponotranjena mogoče in vsebinsko tudi malo zahtevnejša za razumetja. Pevskim zborom so prisluhnili tudi Gobčevi sorodniki, sicer pa so obiskovalci v dvorani kulturnega centra lahko slišali še zvočne posnetke drugih pevskih zborov, v avli centra pa si je bilo mogoče ogledati tudi Gobčeve rokopise, knjige in fotografije.